Robi je bil obraz vremena in sonce naše redakcije res dolga leta. Danes popovdne smo vsi obnemeli, ko smo dobili to žalostno novico, da se mu je za zmeraj ustavilo njegovo veliko srce. Sodelavec in prijatelj, vedno pripravljen na vse. Vedno nas je bodril, vedno je našel toplo besedo. Slabega vremena ni, je bil spodbuden tudi v najhujšem nalivu ali najhujši vročini. Robi, ozračje pa bo v naslednjih dneh tudi po nižinah pri dobrih 30 stopinjah. No, vidiš nekaj dobrega, nekaj slabega. Ja, ne? Ja, res je, kar pogledajmo, vroče bo in tako je tudi prav. Dobro, pa ne? Naj nas razvaja sonce. Čeprav na televiziji ni začel kot vremena, se je z vremenom spoprijateljil, ga preučeval, spoznal in ga šarmom prenašal v naše domove. Nadaljuje se vremensko dolgočasje, ki pa nikogar ne moti. Z vami Robi Nemec. Pozdravljeni, vremensko razvajanje se nadaljuje. Bil je razgleden, duhovit, ljubitelj vremena, ljubitelj narave. Navduševal ga je gost in gobe, ki jih je nabiral zato, da jih je lahko delil s prijatelji in sodelavci. Tega bi pa hmal pohodil. 31. maj 2023. Bil je človek, ki je vedno priskočil na pomoč. Številnim gledalcem je tudi zasebno odgovarjal na vprašanja glede napovedi in nasvetov glede vremena. Spoznali smo ga tudi kot voditelja 1-2-3, kdo dobi in sanske ženske. Sem Robert Rjavec in dobrodošli v novi sezoni vdaje Sanska ženska. Robi, očel si nenadoma, star vsega 52 let. Nikdar te ne bomo pozabili. Spominjali se te bomo tudi po tvojem nalezljivem nasmehu, s katerim si vedno ogrel naša srca. Manjkaš nam. Srečno pot ti želimo. Videli te bomo bleščati se, ko bo jasna noč. Z globokim spoštovanjem in žalostjo v prsih izrekamo iskreno sožalje tudi družini.